Veliko Slovencev si želi prodajati izdelke na Amazonu. Zakaj na Amazonu? Amazon je največja spletna trgovina na svetu. Amazon vam omogoča, da pošljete izdelke direktno od Kitajcev v Ameriko in imate bistveno manj dela kot v Sloveniji. V Sloveniji imam sam dve spletni trgovini in lahko vam povem, če bi izvedel prej za Amazon, verjetno te dve spletni trgovine ne bi imel. Zakaj? Omejen si za zaslužkom navzgor in seveda v Sloveniji je veliko birokracije. Kot veste, v Sloveniji, če pošljete na primer po povzetju, vam nekdo ne plača, vrne nazaj in tako naprej. Tega na Amazonu ni. Priporočam vam, da si pogledate 4 brezplačne video serije, kjer vam Matt Clark in Jason pokažeta točno, kako najti priložnosti na Amazonu, koliko lahko z Amazonom zaslužite, kako na Amazonu reagirate in tako naprej. Če želite v letu 2018 narediti neko spremembo v poslu, si pogledajte te brezplačne video serije in mogoče je Amazon vaša nova priložnost za nov začetek.